Prvič, kako do redne službe, oziroma za tiste, ki že imajo redno službo, bomo poiskali odgovor, kako do službe, ki nam omogoča osebno in karierno rast in napredovanje. O tem se bom pogovarjala s Klaro Zavrl, ki v IT podjetju Zemanta vodi procese zaposlovanja ter ostale kadrovske aktivnosti. Mimogrede, slovensko podjetje Zemanta je del svetovne platforme za priporočanje kakovostnih vsebin Outbrain. Klara je bila zaposlena tudi v kadrovski agenciji Competo in zelo dobro pozna izzive mladih pri zaposlovanju. Zdravo, Klara. Živjo, Marja. Preden greva na vsebino, še en mini dodatek, glede na to, da v podcastu MoneyHow govorimo tudi o investiranju, moram seveda tudi to omeniti. In sicer delnice podjetja Outbrain so od konca julija uvrščene na ameriško borzo Nasdaq, torej slab mesec dni. Delnica trenutno kotira pri $19, kar je dolar nižje kot v IPO-ju oziroma prvi javni ponudbi delnic. O investiranju bomo govorili kdaj drugič, zdaj pa o zaposlovanju. Eden od glavnih finančnih izzivov, ne le mladih, tudi drugih, je, kako v bistvu do redne službe se to za sabo potegne cel kup pomembnih življenjskih odločitev. Recimo nakup stanovanja, osamosvajanje, odločanje konec koncev tudi za prvega otroka ali pa drugega otroka. In glede na to, da Klara, ti si precej aktivna na tem področju in poznaš in spoznavaš tudi cel kup mladih, pa me zanima, kako naj mladi poskrbijo, da bodo, pa ne samo mladi, tudi drugi, da bodo privlačni za delodajalca oziroma kadrovnika. Kdo so tisti, ki pritegnajo tvoje oko? Je to zelo široko vprašanje. Zdaj, če bi lahko povzela za eno besedo, bi rekla, da to definitivno proaktivnost. Mladih, že od študentskih let, oziroma takoj, ko mogoče, da nabirajo čim več izkušenj, se preizkušajo v različnih vlogah, ne samo v okviru študija, ampak iščejo mogoče tudi kakšne zunanje aktivnosti, prevzemajo odgovornosti v kakšnih organizacijah, se udeležujejo kakšnih prostovoljskih aktivnosti, iščejo neke študentske zaposlitve v smeri, ki jih zanimajo. Kar se tiče samega področja dela, industrije, dajo čim več okoli česa in prek tega tudi nekako spoznajo, ugotovijo, kaj je tisto, kar jih zanima, kar jim gre, v čemer se vidijo, in tudi dejansko spoznajo sami sebe in se znajo tudi potem delodajalcu zelo dobro predstaviti. Zdaj, povej. Kar nadaljuj, izvoli. Kar sem želela še povedati, v bistvu tisto, kar delodajalec danes išče. Priložnosti so na trgu, veliko se zaposluje, veliko je zunaj oglasov, po drugi strani kadra primanjkuje, delodajalci so odprti tudi za mlade ljudi. Seveda pa to ne pomeni, da bo kar avtomatsko vsak, ki se prijavi, dobil neko zaposlitev. In tisto, kar delodajalce prepriča, predvsem pri mladih ljudeh, ki mogoče nimajo toliko izkušenj, je nek občutek, da se bo lahko na osebo zanesli, da bo prevzemal neke odgovornosti, da se je pripravljen učiti, nadgrajevati svoje znanje in da pokaže interes in motivacijo za delo v nekem podjetju. Danes v bistvu se še vedno zelo velikokrat zgodi, da mladi pridejo na nek razgovor nepripravljeni. Se pravi, se ne pozanimajo o tem, o podjetju, kaj sploh počne, kakšne produkte ima, ne spremljajo, socialnih medijev, podjetja, kakih člankov. Vse to so stvari, ki pokažejo, da mlade zanima delo v nekem podjetju in da ima nek interes spoznati delodajalca kot takega in to tudi pokažejo. Prevečkrat v bistvu pride z nekimi pričakovanji, da bo oseba na drugi strani njim predstavila vse, kljub temu, da v bistvu ogromno enih informacij lahko dan že dobijo na spletu, se tem pozanimajo in pokažejo, da jih dejansko zanima neko delovno mesto ali pa neko podjetje, ki so videli. Zdaj si govorila o tem, kaj v bistvu je potrebno vse pokazati delodajalcu, da smo pripravljeni pri njem tudi delati. Nedavno, ko sem se pogovarjala ko sem delala prispevek o Kitajski in sem se pogovarjala z Metom Raškovičem, ki je živel in delal v Šanghaju, mi je povedal, da se je v službo in iz službe vozil po 5 ur
na dan. Pri nas pa nekako pričakujemo, da bomo delali in živeli v istem kraju. To, da zanimivo raziskava Mladina 2020 je pokazala, da so mladi pripravljeni za povečanje zaposlitve tudi na geografsko mobilnost, pripravljeni so se tudi dodatno izobraževati, sprejeti začasno zaposlitev in celo nižje plačilo. Najbolj presenetljiv podatek, po mojem mnenju, je pa ta, da je kar tretjina pripravljeni delati brez plačila, torej zastonj. To je totalno, mene to presenetilo, pa tebe to preseneča? Ja, moram priznati, da je kar presenetljiv podatek, ja, da je tak procent ljudi, ker po drugi strani sploh zanimivo v kombinaciji s tem, oziroma z to informacijo, ki se pojavlja, in tudi mi se srečujemo s tem, da imajo mladi po drugi strani zelo visoka finančna pričakovanja o prvi zaposlitvi. Tako da zelo kontradiktorno po eni strani. Tretjina, ja, pravzaprav ne pričakuje sploh plačila, potem pa so nekateri posamezniki, ki pa v bistvu imajo pri katerih so pa ta pričakovanja zelo nerealna. Tako zanimivo je gledati oziroma videti, kako velik je ta razkorak med temi pričakovanji mladih danes. In tu definitivno, kar lahko mladi naredijo, je, da se čim bolj poskušajo informirati o tem, kakšne so plačila za določena delovna mesta, na pozicijah, da skušajo pridobiti čim več podatkov, ali na kakih spletnih portalih, recimo Plača profesiji, Statistični urad Republike Slovenije, da se pozanimajo po kakih znancih, kolegih, družini, kakšno plačilo lahko pričakujejo. Seveda pa se treba zavedati, da je to plačilo vedno prilagojeno glede na neke izkušnje, na senioriteto in istočasno tudi industrijo, v kateri neko podjetje dela, in samo področje dela, odvisno od tega, koliko je nek profil, kader iskan. Vse to so dejavniki, ki vplivajo potem tudi na višino nekega plačila za prvo, recimo redno zaposlitev. Ja, to je res, da je v bistvu ta razkorak kar precej velik. No, ta raziskava Mladina 2020 je tudi pokazala, da je mladim izredno pomembno, da je delo zanimivo, da so pri delu avtonomni, da imajo jasno postavljene cilje in da je zaposlitev varna. Mislim, da je bilo plačilo šele na 6. mestu. Nekatere druge raziskave, ki smo jih pa tudi že navajali v različnih epizodah, pa so pokazale, da si mladi želijo plačilo v višini 2 ali 3 tisočakov. Zanimivo, tudi v Mladini 2020 pa mladi ocenjujejo, da so za svoje delo plačani prenizko in da je delo dolgočasno po eni strani in da jim delovna klima ne ustreza. Torej, cel kup enih informacij, takih različnih dobimo iz teh različnih raziskav. Ja, definitivno danes opaža, da tako mladi pričakujejo zelo neprestano nove izzive, da se dogaja, da je dinamika, da se nikoli stvari ne ponavljajo, da bo vedno nekaj novega, nekaj zanimivega, kar je nerealno pričakovati. Vsak dan bo težko nekaj čisto novega prišlo. To so neka pričakovanja, ki danes, za katere je zelo pomembno, da jih tudi mladi danes malo sledijo. Glede na to, kaj lahko nek delodajalec ponudi, pa neko delovno mesto. Prav je, da imajo cilje, da so ti cilji visoki, da jim sledijo, da jih zasledujejo, ampak hkrati, da tudi ustrezno nekako ta svoja pričakovanja prilagodijo in ne pričakujejo preveč v samem štartu, ker tudi to je lahko potem razlog ali pa dejavnik, ki delodajalca odvrne od tega, da bi nekomu ponudil redno zaposlitev, ker se ustraši, da bo mogoče da ne bo mogel ponuditi toliko hitro, ali pa toliko izzivov nekomu, kot bi jih oseba na drugi strani pričakovala. Po drugi strani pa pač škoda, da si mladi ne dajo priložnosti začeti mogoče tudi na kakšni stopnički nižje, prilagoditi teh pričakovanj, tudi finančnih. Zdaj govorim o tem primeru, ko so res nerealne in previsoka. Začeti nekje nižje in potem postopoma graditi zaupanje pri delodajalcu, izkušnje pridobivati, se učiti in potem postopoma napredovati in tudi priti do neke višje plače, napredovati v tem smislu.
Ja, na kateri točki pa lahko rečemo kadrovniku oziroma šefu, da bi pa mi radi višjo plačo, oziroma kdaj sploh vprašati o višini plačila. Zdaj, če ti prideš tam na razgovor, ne, a že takrat na razgovoru vprašaš, koliko boš plačan za to delo, ali je bolj modro molčati. Jaz bi definitivno vprašala, ker to je pomembna stvar, ne? Ja, definitivno. Zdaj, delodajalec praviloma na prvem razgovoru povpraša, kakšne so finančna pričakovanja kandidata, ali zakaj, ker ga seveda zanima, ali pač si ga lahko privošči, ker vedno delodajalci imajo neke budžete postavljene, neki so seveda nastavljeni oziroma se nekako nastavijo v skladu s tem, kar se pričakuje od kandidatov, od izkušenosti, od nekih povprečnih plač za tisto pozicijo, za tisto industrijo. In seveda preverja, ali se bo lahko pač kandidata privoščil. Po drugi strani je tudi zelo odvisno, ali podjetja in koliko razkrivajo, kakšni so ti budžeti. Pri nas v večini primerov je to neka informacija, ki ni razkrita, ni transparentna, kot mogoče v tujini, kjer v bistvu je bolj uveljavljena praksa, da se odprto govori, kandidati odkrito povejo, koliko trenutno zaslužijo, podjetje odkrito govori, kakšne budžete ima za neko pozicijo, v oglasih za delovna mesta vidimo tudi nek razpon plačni ali finančni, pri nas je tako mogoče tudi malo kulturno pogojeno, neko nenapisano pravilo, da se o tem ne pogovarjamo toliko, tudi znanci, kolegi, bolj nekaj informacij, ki držimo zase, čeprav to se spreminja, in ljudje, sploh mladi, vedno bolj odkrito komunicirajo o tem, koliko zaslužijo, si povejo te stvari, pričakujejo tudi od delodajalca, da bo povedal, kaj, koliko mu lahko ponudijo. Zdaj, v kateri fazi razgovora ali pogovorov se o tem pogovarja, pa čisto odvisno. Potem lahko je to že na prvem pogovoru, da se uskladijo ta pričakovanja, da se pove, ali je tu nekaj, kjer bi se lahko srečali ali ne. Lahko je potem v zadnjih fazah, ko so še kakšna pogajanja, pa seveda odvisno. Zdaj, manj izkušenj kot imamo neke podlage za pogajanja, za više finančna pričakovanja, več, ko imamo teh izkušenj, bolj, ko smo nek strokovnjak na nekem področju, više je to plačilo, ki ga lahko pričakujemo, oziroma več imamo nekih podlage za nadaljnja pogajanja. Koliko je pa relevantna formalna izobrazba? Zdaj, imeli smo tudi pogovore z nekaterimi mladimi, ki so zaposleni v tujini in pač sploh v IT panogi ni toliko relevantno. Tudi poznamo kar nekaj programerjev, računalničarjev, ki jim ni ratalo nekako zaključiti faksa, so pa zelo dobro pozicionirani v svetovno gledanih, dobro stoječih podjetjih, ne? Ja, pri nas, zdaj lahko govorim iz lastne izkušnje, pa tudi mislim, da nasploh je izobrazba vedno manj pomemben faktor, dejavnik pri zaposlovanju. Prej se gledajo druge stvari, se pravi to, kar sem že prej govorila, koliko ima oseba, koliko je motivirana, koliko ima interesa, koliko se je pripravljena učiti, koliko še kaj samostojno se izobražuje, je proaktivna, iniciativna. Tako da pri nas, na Zamanti konkretno, je izobrazba pravzaprav v drugem, tretjem, četrtem planu. Seveda, sploh ne pri inženirjih super, če imajo neko, če prihajajo s tem ozadjem tehnološkim oziroma z fakultete za računalništvo in tako. Ni pa to definitivno pogoj. Če se skozi intervju izkaže, da imajo ustrezno znanje, da imajo ustrezen potencial, izobrazba ni nikoli pogoj pri tem, ali bi nekoga zaposlili ali ne. Pri ostalih pozicijah pa enako. Pravzaprav tisto, kar nam je bolj pomembno, je, kakšno dodano vrednost oseba prinaša, koliko dobro govori tuje jezike, koliko dobro zna delati z ljudmi, koliko hitro se prilagodi nekim situacijam, koliko bo znala, koliko bo iznajdljiva, znala rešiti kak problem samostojno, sodelovati v timu. To so tiste stvari, katerim dajemo poudarek in jih tudi preverjamo skozi razgovore. Zato v bistvu ta izobrazba je bolj kot nek dodatek, tisto, čemu pa bolj dajemo pomen, je pa to, kakšen potencial ima oseba, zato da bo to svoje znanje še nadgradila in koliko hitro ga bo pripravljena mogoče usvojiti in nadgraditi.
Zdaj skozi razgovor ugotoviš vse to, ne, to se mi zdi kar tako malo veliko, ne, da ugotoviš, da je neka oseba motivirana, da ima neke ambicije. Kako v bistvu sploh to ugotoviš? Ja, na različne načine. Zdaj, veliko se ljudi mogoče že same prijave ali pa CV-ja, kjer oseba izpostavi, zakaj jo zanima delo pri nas, zakaj se vidi mogoče na nekem delovnem mestu. Na samem razgovoru zelo hitro tudi lahko vidiš, koliko se oseba pozanimala o samem delovnem mestu, koliko je prebrala pozorno sam oglas, koliko je vmes, ko je raziskovala malo samo podjetje, pozicijo, razmišljala, koliko si je zastavila vprašanj, kakšne stvari jo zanimajo, kaj je tisto, v čemer sama tudi misli, da je najboljša, da gre najboljša, v katero smer bi se želela razvijati. Tako da definitivno se da marsikaj preveriti že skozi same razgovore in ja, z vprašanji, kot so recimo kaj, kje se oseba vidi, kaj je tisto, kar je res fajn početi, kakšno okolje si tudi sama želi, v kakšnem okolju najbolje funkcionira. In to seveda, ja, spet odvisno tudi, koliko mladi sami že razmišljajo o tem, se poznajo dobro. Ja. Mladi so precej aktivni tudi na družbenih omrežjih, ker v bistvu nekateri kar precej tudi aktivno komentirajo, pač povejo svoje mnenje, takšno in drugačno. Ali kadrovniki tudi zavijete na kakšno družbeno omrežje in malo prečekirate človeka, ki se je prijavil na prosto delovno mesto v vašem podjetju in preverite, kaj v bistvu, kako komunicira navzven, ne? Ja, to se mi zdi pomembno. Definitivno je to ena zelo pomembnih stvari. Da sploh LinkedIn recimo je tako orodje, zelo dobro, ki ga lahko v bistvu zelo fajn izkoristiš svoj prid, za nek svoj osebni brand, neko kredibilnost, da se z njim zgradiš in definitivno ti lahko pomaga, do neke redne zaposlitve, lahko tudi do nekih novih priložnosti, mreženja in tako naprej. Po drugi strani pa z nekim takim mogoče nespametnim komuniciranjem, komentarji, negativnimi, ciničnimi, mogoče sarkastičnimi. Veliko tudi pove o sebi in seveda to je nek znak, oziroma neko vedenje, ki si ga delodajalec v svojem okolju navadno ne želi. In se bo seveda v največji možni meri takemu kandidatu izognil in ga ne bo zaposlil. Zdaj preverjamo pa tako, ne da bi preverjali vsakega, ki se prijavi, ampak definitivno, če smo že dlje časa v pogovorih, je to ena stvar, ki jo tudi preverimo. Koliko je nekdo aktiven, kaj počne, je mogoče karkoli takega, kar bi lahko bila neka potencialno predstavljala neko nevarnost ali pa neko negativno vedenje, ki si ga pač ne želiš. Je to konec koncev vpliva tudi na celotno klimo v samem podjetju in dejansko si ne želiš negativcev v svojem okolju, ki bi širili neke negativne misli ali pa destruktivne misli, to definitivno ne želiš tudi v svojem življenju, kaj šele v službi, ne? Tako da mogoče tukaj poziv vsem mladim, dajte malo razmisliti, preden pritisnete send s kakšnim takim komentarjem, ki mogoče ni najbolj primeren. Greva malo statistiko še pogledati. Zadnja raziskava Mladina 2020 tudi kaže upad prekarnih zaposlitev in povečanja deleža zaposlenih za nedoločen čas. 48,2% ima zaposlitev za nedoločen čas, 27% za določen čas, 4,4% je samozaposlenih, 18,4% nima zaposlitve. To so mladi v starosti od 15 do 29 let. Zanimiva pa je tudi statistika, ki prikazuje percipirano brezposelnost mladih v starosti od 15 do 24 let. Ta pa v bistvu kaže, da je 3-krat višja od uradno zabeležene anketne brezposelnosti, kar je v bistvu kar malo presenetljivo in v bistvu na nek način kaže tudi tako imenovano prisotnost, tako imenovane nevidne brezposelnosti.
Kakšno je mnenje o tem? Ne? Tudi konec koncev, številni mladi, kot sem jaz dobila informacije, sploh iz IT podjetij, pa tudi recimo iz oglaševalskih agencij, sem ugotovila, da nekateri se v bistvu ne želijo zaposliti, ne želijo vezati za enega delodajalca, trg je konkurenčen, zlasti programerji, mogoče to lahko ti malo več poveš, ne? In želijo nekako ostati na SP-jih. Ja, definitivno. To, kar praviš, je res. Mladi dostikrat tako si želijo vseeno neke fleksibilnosti, svobode. In dostikrat, čeprav v smislu, da si želijo res redne zaposlitve, ki jim bo omogočila neko stabilnost, finančno neodvisnost in hkrati predstavlja tudi neko vezavo, ker je tudi tako malo, ob čemer se lahko počutijo malo tesnobno, ali se jim zdi, da je to mogoče prevelika odgovornost, prevelika pričakovanja, ne bodo mogli kadarkoli izstopiti iz tega. In se zato pač raje odločijo za neke druge oblike, ki jim prenašajo več fleksibilnosti, delo na različnih projektih, mogoče tudi hitrejšo možnost menjevanja nekih področjih, kar ne nazadnje tudi ni nič narobe s tem, tudi delodajalci rabijo ljudi, ki delajo samo projektno, po drugi strani pa tudi se mogoče nekdo najde bolj v tem, da pač dela en projekt, pa potem gre na drug projekt, drugemu delodajalcu in mu bolj ustreza mogoče tak način kariere in pridobivanja nekih novih izkušenj. Mogoče bi se dotaknila še strahu. In sicer tukaj kaže ta anketa oziroma raziskava, da se je strah med mladimi pred brezposelnostjo nekoliko stabiliziral, še vedno pa je precej prisoten, sploh pri ženskah. Se pravi, prihodnost je v bistvu negotova, ne vemo, kaj se bo zgodilo, zlasti v bistvu službe mladih so precej na prepihu, ko govorimo o kakšnem krčenju gospodarske aktivnosti in podobno, ne? Ja, mislim, tako zelo odvisno, bi rekla. Kdo je zdaj, ponavadi so tisti mladi, mogoče res prvi, pa neizkušeni, ki lahko zgubijo zaposlitev, ni pa nujno. Čisto odvisno spet, kakšno dodano vrednost predstavljajo za delodajalca, koliko se izkažejo, koliko podjetij doprinašajo. Se pravi, govorili smo o strahu pred izgubo. Danes se moramo zavedati, da nič ni zagotovljeno. Ne moramo pričakovati, da ko dobimo eno zaposlitev, da bomo tam ostali za nedoločen čas. Po drugi strani tudi malo mladih si želi nekje dejansko ostati skozi celotno kariero. Tako da tudi, kar je pomembno vedeti, da tudi če pride do situacije, ko pač nekdo izgubi zaposlitev, ko pač pride do tega, da mogoče, ne vem, ali podjetju gre slabše, ali se pač tako izide, to so stvari, na katere mi ne moramo vplivati. Kar je pomembno, je tisto, da mladi vejo, kaj lahko sami naredijo zase, za svoje znanje, vlagajo vase, v svoj razvoj, napredujejo, se napredujejo. Zdaj, kaj se bo dogajalo na trgu dela, pa nihče ne ve. Ampak bolj, ko bodo opremljeni z nekim znanjem, pripravljeni neke spremembe, se pripravljeni učiti, bolj bodo tudi sami odporni. In v tem primeru tudi bo ta strah, kaj pa zdaj, če zgubim, kako bom našel novo zaposlitev manjši, ker bo pač njihova zaposljivost višja, večja, hitreje bojo se pobrali in našli nekaj novega in šli naprej. Tako, danes je res zelo negotovo vse skupaj. In največ, kar lahko naredimo, je tisto, da pač se pripravimo na kakršenkoli izid že nas čaka. Ja, jaz vedno pravim, da je investicija v znanje tisto, kar se najbolj obrestuje, to je nekaj, kar gre s tabo, to je v tvoji glavi. Nihče ti tega ne more vzeti. Tako. Kolikrat pa recimo si ti zamenjala službo? Jaz sem zamenjala 2 službi, oziroma redno zaposlitev. 2 redni zaposlitvi sem delala, sem pa prej tudi kot študentka v bistvu kar nekaj zaposlitev menjala, zdaj težko, nimam preštetih, da bi ti znala povedati koliko. Sem pa cel čas nekaj počela, tako da dejansko nikoli nisem imela občutka, da ne bi mogla dobiti neke nove priložnosti, pa da jih ni na trgu. V bistvu se kar s temi nekaj izkušnjami so se zadeve same ponujale in tisto, kar je res pomembno, da si proaktiven in
opaziš, kako priložnosti sprejmeš, ko se ti pojavi. Mogoče nam lahko zaupaš svojo izkušnjo, kako si prišla sama do prve redne zaposlitve? Ja, kot študentka v bistvu. Jaz sem začela tako, prišla sem v kadrovsko agencijo Kompeto, ki je bila še zelo majhna, nekje 5 zaposlenih, mislim, da je bilo. Plan je bil, da pridem za 2 meseca, vnašati neke podatke, meni je bilo to super, nisem si nič več želela, pričakovala samo neko delo za 2 meseca, sem res iskala. Začela sem tam delati, ko se je to končalo, skratka, so se našle neke nove naloge, odgovornosti, ki sem jih predajala, jaz sem jih sprejela in nekako potem so tudi oni v istem času, oziroma čez nekaj časa začeli nekoga iskati, ne, za redno zaposlitev. In glede na to, da smo se zelo ujeli, se poklopili, so mi potem ponudili redno zaposlitev, a ne čez čas, nekaj časa pač redno študentsko delo, potem pa eventualno zaposlitev za redno čas, a ne, kar je bilo tako zelo eleganten prehod v prvo redno zaposlitev in definitivno. Sploh ne glede na to, če se ujameš, z neki podjetji, ker delaš kot ali praktikant, kot študent, ko že poznaš procese, kulturo, je to definitivno najlažji in najlepši način. Seveda drugo pa je, če pač mogoče se ne vidiš tam, ti ne ustreza samo delo, ali pa klima mogoče ni to, kar pričakuješ, potem pa definitivno nima smisla tam ustrajati ali pa pričakovati si želeti, ne neke redne zaposlitve, ampak mogoče boljše poiskati neko primernejše okolje zase, kjer se vidiš pač na daljši rok. Mogoče bi v tem kontekstu tudi sama omenila, kako sem prišla do svoje prve službe. Jaz sem želela na vsak način delati na časniku Finance, šla sem tudi na razgovor za novinarko, so me zavrnili, češ da nisem zadosti primerna. Moja želja je bila pa v bistvu tako močna, da sem na nek način skozi stranska vrata noter prišla in sicer mi je priložnost dala urednica revije Manager, takrat je bila urednica revije Manager, Vita Canko Javornik. Ona je očitno v meni prepoznala potencial. No, v 5 letih dela preko študentskih napotnic in avtorskih honorarjev sem dobila tudi redno zaposlitev, tam sem bila potem 15 let, bila sem tudi urednica in odgovorna urednica, ampak kaj želim povedati? Poanta moje zgodbe je, da če si resnično želiš nekje delati, te ta v bistvu zaprta vrata v bistvu ne sme odvrniti od cilja. In to je tisto, kar si ti v bistvu na začetku povedala, da je pomembno, ko gremo na razgovor za delo, da poznamo delodajalce in da se tudi vprašamo, ali želimo in če želimo sploh delati v tistem podjetju. Definitivno, ja. Jaz res verjamem, tam, kjer je volja, tam je pot. Treba včasih malo vztrajnosti, ne izide se vedno vse tako po planih, ali pa mogoče ne dobimo takoj tega, kar smo si zamislili, kar bi si želeli, ampak dokler res imamo neko voljo, dokler delamo na tem, definitivno se slej ko prej odprejo neka vrata in ponudi neka priložnost, ne. Ja, jaz tudi mislim, da to, kar si povedala, da je tudi treba nekako spremljati svoj napredek, rast, razvoj in ko ugotoviš, da neko okolje ti tega ne nudi več ali pa da si prerasel ali pa dozorel za neke nove izzive, pač greš novim izzivom naproti, ne sme te biti strah, moraš biti pogumen, čeprav je težko stopiti iz cone udobja, ampak se ti na koncu lahko to zelo, zelo lepo obrestuje. Res je, ja. In jaz po mlade res spodbujam, da grejo iz te cone udobja, no, in da se tudi ko berejo kakšne oglase, se včasih dokaj ustraši, kako bom jaz tega, ne bom zmogel in ne bo šlo, ampak tako, ali ko iščeš prvo zaposlitev, ali pa tudi ko menjaš, službo, vedno je fajn, da je da je neki izziv, da ni nekaj, kar veš, v tem super, odličen in nobenega. Vem, da mi bo super šlo, ampak nič me ne bo mogoče porinilo ven iz te cone udobja. Tako da vedno mora biti nekaj, kar je mal nek challenge, kar te mal mogoče te je mal strah, kako bo in na tak način potem mal rasteš, napreduješ, vedno znova v prevzemanju nekih novih odgovornosti, novih vlog, mogoče v njavi podjetja in tako naprej.
Jaz tudi mislim, da moraš biti v službi, kjer si pač zaposlen, se moraš dobro počutiti, konec koncev tretjino svojega življenja pustiš praktično v službi, 8 ur na dan smo v službi, tako da je fajn, da se dobro počutimo v tistem okolju in to je tudi zelo veliko vredno, sicer pridejo druge težave, stres, bolezni in podobno. Ja, definitivno. Je to ena od stvari, ki je res, res zelo pomembna. Ne? In če se nekdo ne počuti dobro, res nima smisla, da vztraja v tistem okolju, v tisti poziciji. Ne pomeni, da je z njim kaj narobe, ampak enostavno mogoče ne paše v tisto okolje, ali pa mogoče se ne najde najbolj v tisti neki vlogi, mora samo poiskati nekaj, kjer se bo našel. Ja, zato se mi zdi, da je pri številnih problem, ker mislijo, da je nekaj narobe z njim, a pa jih enostavno potem strah sprejeti to odločitev za neko spremembo v življenju, ampak konstantno se nam dogajajo neke spremembe in če se jim konstantno tudi upiramo, to samo poglablja našo nekako frustracijo in nezadovoljstvo in ne izražaš oziroma ne izžarevaš neke pozitivnosti, že tako kot oseba, ne? Ja, se strinjam. Ok, Klara, Zavrl, najlepša hvala za tvoj čas, za vse te informacije. Prepričana sem, da sva marsikomu odprli oči in da bo nekako lažje se spopadel oziroma prišel do redne službe ali pa mogoče poiskal nove izzive, če v redni službi ni trenutno zadovoljen. Tako da iskrena hvala. Hvala tudi tebi za vabilo in vsem ostalim poslušalcem želim uspešno pot do prve zaposlitve.